Kirsten Bobnar, ki je sodeloval z izjemno dolgim seznamom uspešnih glasbenikov, je tudi soustanovitelj obalne zasedbe Escobars, s katero nam je dodobra zlezel pod kožo. Tako kot prostor, ki je za mnoge legendaren in čeprav ga več ni, živijo spomini mnogih, ki so se tam zbirali ob šanku, poslušali glasbenike in si izmenjevali zgodbe. Kanela je njegov avtorski komad v celoti, z njim se bo predstavil na letošnjih Melodijah morja in sonca pod zaporedno številko 2. Z nami je danes Bogdan Sojić, dobrodošli. Živjo. Vsi. Kajti smo v polni zasedbi, skoraj tako bi lahko rekli, ne predstavljamo skladbe, ki bo se pač podala v bitko za zmago, ampak drugi komad, ki ga bomo še predstavili, z nami pa so danes Denis Beganović Kiki, Denis Horvat in Tonja Senčar, dobrodošli vsi skupaj. Torej, Bogdan, čemu lahko pravzaprav pripišemo to ustvarjalnost? Slišali bomo novo skladbo, na jesen se obeta še ena, to nekako verjetno naznanja tudi neko avtorsko samostojno pot. Ja. Tako je, mogoče, ker sem tak tip, ker sem nekako odraščal z glasbo po kaneli, med vsemi temi ljudmi in med vsemi temi koncerti. Odkje je vsa ta ustvarjalnost? Ne vem, moram reči, da je to zdaj nekaj novega zame. Jaz sem drugače bobnar in sem zelo ustvarjalen v procesu, ko sodelujem z drugimi avtori. Zdaj sem pa prvič sam avtor. In odkje je to? Mogoče od celega življenja, od vseh stvarih, ki jih posrkam vase. Ne? Zelo se tega veselimo, tudi skladbe Kanela. In gremo zdaj za tisti šank. Ni še embarga, to bo nastopil mesec dni pred MMS-om, zato lahko povemo. Kako je ta skladba pravzaprav nastala, Bogdan? Tako je to, s tem, ko se je zaprla Kanela, moram reči, da sem jaz tam odraščal, nastopal, delal, se učil, rastel, jokal, se veselil. In tako, ko se človek rodi, ima predstavo, da s temi stvarmi okrog sebe, kaj jih ima, da pač tako bo. Ne? Pa s tem, ko odraščaš, boleče spoznavaš, da stvari boš mogel za življenje zapuščati in ene stvari se same razvežejo. No in tako se je Kanela in je to zame bilo kar tak šok. In no, sem v tem procesu mojega žalovanja sem pisal in ful teksta in hotel sem tako malo zaigrati pred Kanelo in ga posneti, preden jo zrušijo, ne. Ampak potem sem vedel, da so jo že zrušili in komad je bil v nastajanju in potem sem se odločil, okej, jaz bi to zapel pred domačo publiko, hočem dati te svoje občutke ven in sem šel pol se prijaviti na MMS. In zdaj pa gremo vsi skupaj na tole drugo skladbo, Nekaj se med nama dogaja, zelo se veselimo, Bogdan Sojić, da vas slišimo. Izvolite, ekipa, odre je samo vaš. Tako kot sem si želel.
zdrav, se sprašuje, ali lahko samo jočem še več. In iščem besede za pravo spravo in ne jočem niti več. Še kopinice so bile na vrhu, da s tabo bom živel. Najlepša hvala ekipi in Bogdan Sojić je bil danes z nami. Iskrene čestitke za tale nastop.